Prehajamo na peto točko, seznanitev z letnim poročilom družbe Velika planina d.o.o. za leto 2017. Letno poročilo je objavljeno v gradivu številka 25. Predlagatelj župan, poročevalci Leon Keder, Tomaž Besek, Marija Kos. Besedo ima Marija Kos. V skladu s 17. členom statuta občine Kamnik se je občinski svet potrebno seznaniti in na njem obravnavati letno poročilo o poslovanju gospodarske družbe Velika planina d.o.o., katere lastnica in ustanoviteljica je občina Kamnik. Pa bi besedo predala kar direktorju, da nam pove rezultate za preteklo leto. Hvala. Hvala. Besedo ima Leon Keder, direktor družbe. Hvala lepa za besedo. Družba je kot v letu 2016 tudi leto 2017 poslovala z dobičkom. V letu 2017 smo nadaljevali začrtano pot poslovanja, ki se je izkazala kot uspešna. Družba je v letu 2017 nadaljevala s promocijskimi aktivnostmi in uvajanju novih produktov ter izboljševala svoje storitve. Vse navedeno je pripomoglo, da destinacija Velika planina postaja ena izmed glavnih turističnih biserov Slovenije. To nam priznavajo tako v Sloveniji kot tudi v tujini, saj smo bili deležni več nagrad tako turističnih organizacij kot tudi drugih. Velika planina d.o.o. je v letu 2017 dosegla 1.345.008 evrov poslovnih prihodkov, kar pomeni 32% rast napram letu 2016. Poslovni odhodki so znašali 1.110.689 evrov, kar pomeni le 13% rast napram letu 2016. Razlika med rastjo prihodkov in odhodkov se odraža v uspešnem poslovanju v letu 2017, saj je družba ustvarila dobiček izrednega poslovanja brez amortizacije v višini 393.145 evrov, v letu 2016 176.191 evrov. Celotni dobiček poslovanja v letu 2017 pa znaša 234.319. V letu 2016 je ta dobiček znašal 37.917 evrov. V letih 2016 in 2017 podjetje ustvarja dobiček izrednega poslovanja in čisti dobiček, kar v obdobju 20 let pred letom 2016, za katero so razpoložljivi podatki, še ni doseglo. Prav tako je družba povečala število prepeljanih potnikov na nihalki, ki je v letu 2017 znašalo 66.200 potnikov, kar je rekorden rezultat v zadnjih 22 letih, kar elektronsko beležimo podatke. Družba je v lanskem letu prav tako dosegla standard trojni A bonitetne ocene in se s tem seveda približila tistim najboljšim podjetjem, ki delujejo v Sloveniji. Za zaključek bi rad izrekel javno pohvalo tako občinski upravi, ki nam je v preteklem letu nemalokrat priskočila na pomoč pri samem poslovanju z nasveti in pa drugačno pomočjo. Prav tako pa ne nazadnje velika zahvala našim zaposlenim, brez katerih takšnih rezultatov seveda ne bi bilo. Hvala. Hvala. Odpiram razpravo, delovna telesa, svetniške skupine. Besedo ima magister Matej Tonin. Dobar dan, dobrodošli. Ja, zanimanje sem poslušal poročilo direktorja Velike planine. Zagotovo smo imeli v tem zadnjem obdobju gospodarsko konjunkturo, rast in če kdaj, potem zagotovo mora zdaj v tem trenutku Velika planina poslovati pozitivno, ker če niti v teh okoliščinah in v teh trenutkih ne bi, potem res nam ni pomoči, tako da to je zagotovo dober znak. Mene zanima tudi kakšna beseda morda več o prihodnem razvoju Velike planine, ker vsi, ki se ukvarjate s turizmom, veste, da je spremljevalna dejavnost ključna, da od gondole in pa od sedežnice se ne da preživeti in da je tukaj pomembno tisto, kar dodatno Velika planina ponuja od gostinskih aktivnosti in dejavnosti do nastanitvenih kapacitet in podobnih stvari. In zanima me, ne, kam boste ta dobiček vlagali, kako boste Veliko planino tudi v prihodnje razvijali in kaj lahko na teh področjih spremljevalnih dejavnosti pravzaprav pričakujemo, ker to se mi zdi ključno zaradi tega, da bo Velika planina poslovala pozitivno tudi takrat,
ko bodo prišli nekoliko težji časi. Življenje je pač tako, vse sem še mlad, ampak nekaj kriz sem pa vendar le v življenju že doživel in za vsako rastjo pride tudi kakšna kriza. In v takšnih časih mora biti tudi Velika planina čim boljše pripravljena. In zim zelena tema, ki je potem kar nekam poniknila, je, so slavne prižeme. Veste, da so bili takrat s temi prižemami zapleti, da še danes ne vemo, ali so te prižeme bile nove, po številnih podatkih stroke in ljudi so bile zgolj popeskane in prepleskane, ker je bistveno drugače, kot če bi bile nove. Skratka, glede tega se direktor Velike planine ni nikoli nejavno, nepisno opredelil, kaj zdaj s tem problemom prižem in kako se je tukaj vendarle zgodba razvila. In morda je danes prilika, da te stvari enkrat dokončno zapre in pove, ali je šlo za obnovljene prižeme, ali je šlo za nove prižeme, ker ta zgodba ni bila nikoli zaključena in morda tudi besedico dve v tistih zadevah, kjer sem na začetku spraševal, ne, kako razvijati spremljevalne dejavnosti. Hvala. Svetnice, svetniki. Besedo ima Nina Irt. Hvala ponovno za besedo. Jaz bi tudi rada podarila, da smo vsi zadovoljni in veseli, da zgodba rdečih številk, da se je v teh sezonah končala. Se lahko navežem tudi na kolega Tonina, absolutno tako, če bi bilo tako drugače v teh cvetočih časih turizma v Sloveniji, bi bilo čudno. Mi smo na odboru tudi o tem razpravljali in mi je gospod Keder kar stvari dost pojasnil, pa bi sam mogoče, ker ni on omenil od žičnic, imamo prihodkov, pa me bo popravil, če se bom kje zmotila, 700 tisoč evrov, od gostinstva 450 tisoč evrov. In moje vprašanje je bilo zdaj, kaj je obnova zelenega roba, ne? Ali te kapacitete kuhinje in obstoječe shrambe, če lahko tako rečem, ki je razmrznana in ostala hrana, če bojo prenesle navale ljudi, ne? Ker gospod Keder mi je lepo razložil, da nekje dnevnih gostov je lahko 2000 pa jih zeleni rob mogoče še lahko pogosti, kar pomeni skrajšano, da imajo dovolj hrane za vse te turiste. Vemo pa, da hrane velikrat zmanjka, a ne? In to ne zvečer, ampak kar sred dneva. In na moje vprašanje mi je povedal, da kapaciteta kuhinje ne bo povečana, kapaciteta shrambe ne bo povečana in zato te spremljevalne dejavnosti ne bojo mogle nikoli več nositi, pa bi bilo verjetno veliko več prodano, če bi tudi imeli to. Tako da jaz vse skupaj nas sprašujem, kaj lahko v tem smislu naredimo, da se te kapacitete kuhinje in zelenega roba s tem pomeni povečajo. Moje drugo vprašanje je pa, recimo, turistov je se tudi pohvalil in je krasno, da je več porast tujcev na Veliki planini, a ne? Mi pa vsi vedemo, če smo vlogi turista, da gremo radi tudi v kakšne trgovince spominki, majčkami in tako naprej, malenkost mi seveda ne moreš kile piranske soli iz Velike Neske ali pa kakšne težke stvari pa skale, ker imaš ruzak pa je malo težji. Ampak kakšno malenkost pa, ne? Pa mi je gospod Keder razložil, da zaradi kako bi rekla, obremenjenosti kadra, to ni možno, pa tudi hkrati zaradi prostorske stiske to ni možno na Veliki planini. Naj bi bilo to v prihodnosti v spodnem objektu, ampak meni se pa zdi, da se turisti bi mogoče tudi tukaj dali razmisliti, da bi se kakšni lepi panoji, ki ne vzamejo veliko prostora, pa se vključili rokodelce iz Kamnika, z manjšimi spominki, no. Tako da so to tiste tudi dodatne dejavnosti, ki lahko tudi nekaj od turista prinesejo, ker meni se zdi, pa ko smo se pogovarjali tudi z ljudmi, ki so v turizmu tudi nekaj časa, da če imaš ti 700 tisoč evrov od prepeljanih potnikov prihodkov, da bi mogel imeti se pravi od turista potem prihodkov v gostinstvu in spremljevalnih dejavnosti krat dva ali krat tri. In bi želela, da v to smer razmišljamo, pa bi na te dve vprašanje prosila odgovor. Hvala lepa. Želite odgovoriti? A ja, ne, se upravičujem. Besedo ima Edi Srujovič, kasneje. Ja. Župan, hvala lepa za besedo in lep prisrčen pozdrav vsem skupaj. Ja, pred nami je nek konec enega obdobja očitno o rdečih številkah, to, kaj je bilo že slišati. Mene izredno veseli, da lahko spremljamo take številke in da vendarle ne velja
teza, da vse, kar je bodi si v lasti države, bodi si v lasti lokalne skupnosti oziroma občine, je potrebno nujno prodati, se tega losati in to je prvi dokaz, da po dolgem času beležimo neke zelene številke. Zdaj, prej je bilo slišati, da če bomo kdaj ustvarjali ta presežek prihodkov nad odhodki, bomo zdaj, jaz se to sicer strinjam, ker so pogoji na trgu zelo dobri, zlasti na turističnem segmentu, pa vendarle to traja že ne vem, po kolikem času smo mi zdaj prvič presegali to zeleno številko, tako da je nekaj tudi v vodenju in na tem mestu bi izkoristil priložnost ter čestitil tako vam, kot pa vaši ekipi, kot ste tudi sam omenil. No, zdaj bi pa prišel mogoče z pogledom naprej in sicer lepo je, da vse več ljudi pride na našo veliko planino. Ne nazadnje smo lahko zelo ponosni na ta biser. Pa vendarle si želim, da bi na turista bil iztržek, torej nekega njegovega doživetja večji in pa boljši. Seveda mora biti ten pogoj izpolnjen pred tem in to je, da mi nudimo neko storitev, torej neki, kar bo človeku v spominu po domače povedano ostalo. Velika planina kot sama je sama po sebi zelo lepa, ponuja ogromno enih lepih doživetij, ampak glede na to, da imamo tako priložnost, bi bilo dobro to tudi izkoristiti, če ne bomo celostno pristopili k reševanju tega ali pa predvidevali za naprej, kako se trg na področju turizma odvija, se mi zdi, da bomo v enem momentu pač zaspali in bo v enem trenutku ogromno število obiskovalcev, iztržek bo majhen, vprašanje, kaj bo za tako veliko planino, kot jo poznamo danes. To vsekakor nam po moje ni v interesu, vsaj meni ne, pa verjamem, da večini tu ali pa celo vsem. Veseli me, da so bili upoštevani neki predlogi, zlasti na področju marketinga. To me veseli in če smo prej v prejšnjih točkah zviševali turistično takso, predvidevam, da bo tudi strani družbe, je danes na dnevnem redu, se opravičujem, moja napaka, hvala Lina. Danes na dnevnem redu dvig turistične takse. Bi pričakoval tudi nek konsenz in pa dialog z slovensko turistično organizacijo, da se sredstva namenijo za promoviranje. V tej točki ne želim povedati, da je Velika planina slabo promovirana, daleč od tega, pač pa ponujati enostavno na turistu torej neko dodano vrednost. Z večjim številom prihoda turistov na Veliko planino na dolgi rok torej ne bomo zadeve rešvali. To ne pomeni, da se pač branem kogarkoli želi gor iti, da bi mu najraj rekel ne iti, ne, seveda ne, ampak moramo zdaj zadevo prerasti v eni točki. Tok z moje strani, lepa hvala. Hvala, beseda ima Jože Korošec. Hvala za besedo in lepo zdravim sem skupaj, tudi s svojim imenu. Zanima me, no najprej seveda čestitke, mislim, da je ta dobiček, no sem tam ne bral, sem mislil, da je pač brez amortizacije, ampak amortizacija mislim, da je ošteta v tem sklopu. Me pa zanima, glede objekta na spodnji postaji, kako zdaj stvari stojejo, ali kdaj ne bi bilo se začel oziroma delati. In pa približno se pravi finančna sredstva, da kako, koliko ne bi to koštalo, pa koliko se pričakuje dokapitalizacija strani družbe, se pravi lastnika občine Kamnik. Hvala lepa. Hvala, besedo ima Anton Iskra. Hvala za besedo. Mene zanima, na primer, število turistov, ki prihaja na Veliko planino, to ne more biti v nedogled in me zanima, kakšna je omejitev. Potem, na primer, ima pašna skupnost, ima tudi svoje omejitve, glede število krav, ki se pasejo na Veliki planini in to imajo omejitev glede kakšen hektar, koliko hektarov ima kmetija velikost, ker, na primer, če bi imeli preveč krav in tudi, če bi bilo preveč turistov, bi enostavno uničili podrast in če je podrast uničena, tudi ni zelenja in cvetja. Hvala lepa. Hvala.
Besedo ima Leon Keder. Hvala lepa za vprašanje, seveda pohvale za glede našega dela. Upam, da sem si vse vprašanja zapisal, da bom na vsa vprašanja odgovoril. Za začetek lahko povem, da je za sam razvoj Velike planine kot destinacije in planote, mislim, da to vemo vsi, ustanovljena komisija za razvoj Velike planine, katerega sicer član sem tudi jaz, vendar nimam mandata, da bi govoril o nadaljnih razvojnih projektih in pa strategijah. Kar se tiče Velike planine d.o.o. kot same, seveda ta letne plane, razvojne plane, vse to predstavimo lastniku, to se pravi nadzornemu svetu in predstavniku lastnika skupščine. Gre za kratkoročne načrte dela, ne, v naprej, ne pripravljamo pa nekih 20-letnih planov razvoja vizije družbe Velika planina d.o., ker bi bilo to malo težje in pa skoraj nerealno narediti. Dobiček seveda se bo vlagal nazaj v poslovanje družbe, v investicije. Ves dobiček, tudi letošnje leto bomo vlagali, mislim, da okoli čez 400 tisoč lastnih sredstev v investicije in pa nekaj več kot 150 tisoč, ne vem, natančno, tudi sredstev do kapitalizacije v same investicije, kar se tiče gostinstva in pa žičniških naprav. Investicije, ki jih dobimo z dokapitalizacijo, sredstva do kapitalizacije gre pa striktno, izključno samo v infrastrukturni del, to se pravi pogon žičnic. Naš dobiček, ki ga lastno ustvarjamo, pa gre seveda v razvoj turističnih gostinskih dejavnosti na Veliki planini. Stavek 2 glede prižem. Vse prižeme, ki smo jih dobili in ki niso ustrezali zakonskim zahtevam, ki smo jih dali v razpisu, smo zavrnili. Prizvajalec nam je potem je to sprejel, zavrnitev, dobavil nove. Jih imam, mislim, da okoli 50 jih je že izdobavil, takšne kot mora biti, po njihovih proizvajalčevih besedah in pa papirjih in pa izgledu seveda so nove, kajti narejene so na nov način z nekim plastičnimi dodatki. Vmes so prišle tudi kakšna prižema, ki ta plastični dodatek ni ustrezal pregledu, ki ga je ZAK naredil, spravo mi vse to, kar dobimo, dajemo tudi na pregled Zavod za gradbeništvo in oni nam povejo, ali je to v redu ali ne. Tako da jaz mislim, da v tem tednu dveh bojo izdobavili vse. To je to. Potem, ja, strinjam se, da so zdaj cvetoči dnevi turizma posod v Sloveniji, posod večina te delov Evrope, vendar moramo opozoriti, ne, dobro namerno, podjetja, ki se ukvarjajo z žičniškimi sistemi prevozi potnikov v Sloveniji, ne, mislim, da je samo Velika planina pa Vogel končala v zelenih številkah, vsi ostali v rdečih, ne, in komaj živijo. Tako da ni to, res da je to vpliva ta konjunktura in pa seveda ljudje trošijo vse to, vendar je potrebno poleg tega marsikaj drugega narediti. Kapaciteta zelenega roba, seveda, moramo se zavedati, da zeleni rob v skladu z zakonskimi omejitvami, ki vladajo na Veliki planini, ne moremo širiti. To se pravi, da bi povečali, nadgradili, najbolj enostavno seveda bi bilo, da bi ga podrli, pa na novo naredili nek hotel, pa tako naprej, pa to pač enostavno ne gre, ne smemo. Obnovili smo kuhinjo, predvsem iz tega razloga, ker je bila kuhinja dotrajana, ni bila v skladu standardi HASAP-ov, zdravstvenih inšpekcij, vodnih inšpekcij, na broj inšpekcij smo mogli to dejansko narediti, kar nismo do zdaj 60 let nazaj, odkar firma posluje, naredili, smo pa zdaj to uredili. Z obnovo seveda bomo malo spremenili način strežbe, izdajanje hrana, tako da nekaj povečali bomo našo kapaciteto, strežbe, hrane in vse ostalo. Hladilnico smo tudi nabavili, tako da to bo tudi tem pripomoglo, vendar da bi zeleni rob postregel sam par tisoč ljudi na Veliki planini, ko pridajo ob velikih dnevih tudi, ne vem, 5-7 tisoč ljudi, ne, je nemogoče pričakovati, to nemogoče, ne. Takrat, ker na Veliki planini po par tisoč ljudi, to ne more postrežiti vsi domovi, skupaj zelenemu robu se ne da. Potrebujemo seveda še hotel Šimnovec, pa še kaj, da bi to vse skupaj postregli. Vprašanje pa je v interesu lokalne skupnosti in pa vseh nas tukaj, ali si želimo Veliko planino nek
nek neomejen turizem za neomejenim številom ljudi gor ali ne. Kot rečeno, to je predmet zdaj razprave v tej komisiji za razvoj Velike planine in tukaj se bo tudi reklo, kaj si želimo sploh na Veliki planini dosežiti. Omejitve seveda, kar ima pa Velika planina del glede prevoženih potnikov na Veliko planino, da ne govorim o ljudeh, ki se opravijo peš in pa z avtomobili, imamo pa seveda še rezerve. V poletnih mesecih malo rezerve še, v ostalih mesecih seveda pa imamo mi še polno rezerve glede možnosti prevozov potnikov na Veliko planino. Glede spominkov, prav tako se želja bi bila, da bi jih prodali tudi v nekem v turističnem naselju, v pastirskem naselju, posod, vendar prav tako se srečujemo z omitvami glede postavljanja objektov na Veliki planini, znakov na Veliki planini, vse to je do neke mere omejeno in ni dovoljeno, kar tako si spomen pa en štand postaviti na Veliki planini. Tako da je potrebno to vsem je potrebni dokumenti iz POK Zavoda za varstvo kulture, dedičine, narave, se to pridobiti. Bomo pa v novem objektu seveda imeli trgovinico spominki, vse to, kar pa tudi lahko to povečamo, to prodajo. Ne. Tako. Glede na to, ja, se strinjam, gospod Irt, analize po svetu so znane, vsak pridobljen evro v žičniškem sistemu pomeni ne samo 2 do 3-krat, vrnen denar, ampak vsak vložen evro v žičniški sistem prihodek seveda pomeni tudi do 7-kratno vračanje denarja v lokalno skupnosti. Bodi se so črpalke, gostinci, hotelieri, kempi, vse ostalo se vrača in da to moramo misliti. Velika planina je magnet in vsi zraven lahko, se lahko priklopimo, priključimo tem razvoju in pa seveda pobiranju denarja. Kako od turista čim več vzeti, je seveda stvar posameznikov, ponudbe, storitev, vse to, kar se zdaj pogovarjamo, od spominkov, povečane turistične ponudbe, vse to. Vlagamo zdaj zadnje leta seveda ves dobiček v to, da to povečujemo, žal pa smo se srečali s tem, da je podjetje imelo za nič infrastrukturo, slabo infrastrukturo, bi jaz temu rekel, je treba bilo naprej osnove popraviti, da lahko mi gradimo naprej. Lahko povem, da smo merljivost, kaj se da meriti glede prihodkov turista, koliko zapravi, se neki pokazatelj je dodana vrednost zaposlenega. Ne? Če računamo, da je po IPS-u dodana vrednost zaposlenega bila v 2017 nekaj več kot 40 tisoč evrov, ne, mi imamo skoraj 60 tisoč evrov, smo zvišali iz leta 2016, ko smo imeli 36 tisoč evrov. To pomeni, da od turista, ko pride neki, dejansko zaslužimo, da se pa seveda se strinjam več in na tem bomo tudi delali vnaprej. Sama promocija Velika planina, seveda moramo razumeti, da Velika planina d.o. se trudi po svojih najboljših močeh, svojimi sredstvi, da to izpolnjuje, kakor se da. Seveda tukaj je glavni deležnik Zavod za turizem in šport in kulturo v občini Kamnik in pa vsi ostali deležniki, ki delujejo na Veliki planini. Žal pa ostali deležniki, seveda iz izjemo Zavod za turizem, nekako nimajo tega posluha oziroma upam, da ga imeli čim prej, da je treba nekako skupaj stopati in destinacijo tržiti skupaj. Glede spodne postaje objekta, se pripravlja dokumentacija, seveda gre za čisto nov objekt in je treba iz tega izhajati, da je treba zadostiti vsem pravilom, zahtevam, ki ga nov objekt zahteva, to se pravi od priklopa do pitne vode. Pitne vode, kot vemo, nimamo, to urejamo, moramo urediti in pa legalizirati črpališče. Take stvari trajajo, enostavno gradbeno dovoljenje ne dobiš, če nimaš določenih stvari urejenih. Aktivnosti te zveze pa seveda aktivno potekajo. Finančna sredstva, objekt je bil potrjen na okviru nadzornega sveta in pa predstavnikom skupščine, znesek je okoli 500 tisoč evrov. Od tega bo občina v dokapitalizaciji namenila nekaj več kot 100 tisoč, 120 tisoč, iz glave ne vem, 120 tisoč evrov za to, ki bo namenjen, kako? 120 tisoč 500, ja. Namenjen izključno za del, ki se nanaša na samo obratovanje žičnice, to se pravi čakalnico, soba za strojnika in podobno. To je to.
zadnje vprašanje, kakšno mito število turistov na Veliki planini, kot je že rečeno, je to stvar konsenza širšega, ne samo Velika planina, DOO, kar tiče nas, omejitev neprevoženih potnikov, imamo še rezerve. Tako da to le, ampak osebno pa mislim, da je treba dosežiti nek nivo, koliko ljudi bomo imeli na Veliko planino, ker to, kar se dogaja, da je po 8000 ali več ljudi na Veliki planini, ni vzdržno, no, preveč ljudi. No. To je to, hvala. Hvala lepa. Še kdo? Beseda ima Edis Rujovič. Hvala lepa za besedo. Ko ste omenil, da torej samo Velika planina in pa Vog obeležita zelene številke na področju torej nekakšne iste destinacije v žičniškem prevozu. Jaz sam ne bi rad videl, da bi Velika planina v koru, ok, če je do zdaj mogla tako delovati, pa dajmo zdaj od zdaj naprej začeti tako delati, da bo finančno to kor prihodka, torej kolikšno število ljudi bo gor prišlo, potem v kasnejši fazi pa seveda tem ljudem, kakor sem prej omenil, nekaj ponuditi. In zdaj na gostinski dejavnosti, torej v odnosu od leta 2016 do 2017, sodeč po podatkih, ki smo jih prejeli, gre za 5% rast, žičnična dejavnost pa rast za 20%. A ne? Torej, nič za to, ok, moj predlog se pravi, prišli smo do nekih zelenih številk, zdaj pa to analizirati in z tega nekaj pač ven potegant in se v prihodnje torej temeljito na to tematiko, s to tematiko ukvarjati. Se strinjam z vami, da je torej Veliko planino kot samo potrebno tržati kot celoto in na tej točki bi rad izpostavil, da dajmo že doumeti, da moramo vse kamniške bisere tržati kot celoto. Kamnik ima to svojo prednost, da ima biserov velik, pa da se jih da pač več pogledati v enem, dveh dnevih. Zraven imamo Ljubljano in lahko izkoristimo ta del, ne pa, povdarjam še enkrat, ne pa množičnega turizma. No. Hvala. Besedo ima magister Matej Tonin. Tele prižeme so res... Smešna zgodba, no. Če kupujemo nove, potem se jaz težko predstavljam, kako nekatere imajo neke plastične dele, druge pa nimajo. Jaz mislim, da bi bilo najbolj pošteno povedati, da tukaj se je zalomil, da je bil pristop morda malo napačen, da se je šlo v nabavo obnovljenih in da so iz tega težave, ker težko pristanem na to, da so prižeme različne, ker če so nove, potem jih delajo vse resko v neki tovarni in zaradi spoštovanja kvalitete, ki jo tam imajo, so najverjetne več ali manj vse iste. Tako da tukaj, mislim, da direktor, dlje kot bo tukaj zapletil in ne bo te enkrat končno priznal, da je šlo za napako, vse bo zaradi tega noben po glavi na tepe ali pa vam karkoli učita, ampak gre samo za resnico, da bi povedal, lejte, dobili smo enega, ki se s temi stvarmi ni ukvarjal, dobavil nam je obnovljene prižeme, ki niso bile dobre, zdaj se z njim malo pentlamo ali bo dal take, ki morajo biti ali ne, pač to je treba povedati zaradi tega, da se v prihodnosti take stvari ne bojo počele. In mislim, da bi bilo to pač pošteno priznati bolj, kot pa iskati neke izgovore. Ampak vi že veste, kako boste ravnali nas, ki zdaj sedimo v občinskem svetu, se boste i teh malo znebili, ker mislim, da so že novembra nove volitve in bo prišel drug občinski svet. Kar se pa tiče generalno situacije na Veliki planini, se pa jaz tukaj z vami strinjam, da imate določene omejitve, ki so objektivne, ne, med drugimi je treba omeniti prostorske omejitve, ker prostorski načrti tam gor vsega ne dovoljujejo, kar bi se mi želeli in da je morda smola ali pa sreča v tem, da je precej deležnikov, ki pa imajo včasih diametralno nasprotna stališča. Tukaj jaz razumem vašo stisko ali pa vaše težave. Ampak kljub vsemu, ne, bi pa se jaz prizadeval v tem smislu, da če že spravimo na tisoče in tisoče ljudi na Veliko planino, potem naj naš cilj bo, da iz teh ljudi, tujih gostov, čim več denarja stisnemo. Daj, to se sliši zelo tako, ampak govorim zelo po domače. En teden nazaj sem govoril z eno mojemu kolegam, ki je pripeljal 10 Američanov sem v Slovenijo in jih je
en teden vozil po celi Sloveniji sem in tja. In na koncu jih je vprašal, kaj je bil highlight, ne? Ko bi to po slovensko rekel, se pravi presežek ali pa višek, vrhunec vsega tega obiska, pa so prepotovali vse, ne? Od Sagoričkega do Pirana, ali če hočete, od Planice dol do Bele krajine in tako naprej. In so izpostavili, da zagotovo je bil vrhunec Postojnska jama in pa Velika planina. In mislim, da to je ena izmed stvari, ki je zelo pozitivna. Ja, čas je potekel. Drugič treba hitrejš ali pa krajš. Anton Iskra. No. Še enkrat pozdravljeni. Se bom osredotočil na isto točko, kot sem prej. Naprimer, omejitev krav. Kmetje točno vejo za to količino, kolikor je hrane na Veliki planini, toliko število lahko Velika planina prenese. Enako je tudi glede turistov, da se ne bo škoda delala, ampak zanima me, kako bomo mi število turistov na kakšen način omejili. Hvala. Ja. Hvala. Gospod Keder, želite še besedo? Izvolite. Hvala, sicer ne moram nekaj odgovarjati, bolj lahko komentiram in se strinjam z vami, seveda, gospod Iskra. Potrebno je najti skupno odločitev, sprejeti odločitev, koliko turistov se to, ampak kot že povedano, to je predmet debate Komisije za razvoj Velike planine, ki na tem aktivno deluje in upam, da bomo prišli do neke številke, ki bo zadovoljovala vse deležnike, ki delujejo. Ne, ne smemo pozabiti, da Velika planina ni sama v tem, ne, in tudi jaz nisem edini, ki v tem odloča, sem zadnji praktično, ki v tem odločam, saj v okviru družbe Velika planina. Nobenemu od nas tukaj prisotnih pa jaz verjamem, da ni interes, da je bila Velika planina razvrednotena z množičnim turizmom. Tako da upam, da dosežemo nek dogovor, ki temu ne bo tako. To je to, mogoče samo komentar, gospod, mislim, glede teh prižem, mi se res trudimo, dejansko, mi smo že več poročili, da tako nadzornemu svetu kot skupščini, glede tega, glede teh dobav pa ne dobav, res, da je to v Italiji prišlo do stečaja tega izdelovalca, prevzema, tako naprej, tako da za to lažbo mi jim ne damo nobenega evra, dokler ne nam zak ne reče, prižema je taka, kot more biti, to lahko uporabljate, drugač ne. In ko to dajo, ne, šele takrat mi lahko karkoli sproščamo sredstva. Je pa zdaj razlika, seveda, to, kar ste vprašal, te plačne, tudi jaz sem malo čudno pogledal, ne, ko se reka, zdaj pa sprememba. Prej so delali v enom kalupu v velikem, ne, zaradi zdaj, ko se pa je nov lastnik, proizvajalec, se pa delajo drugače, ki se pa dajo plastične upornike ni v celem delu, da lahko po negativnih stebrih lažji povzi po vrvi, da ne toliko trese, nadgradnja teh prižem je to. In ko so jih izdobavali še zadnje, ne, smo pač mi dali preko zaga zmrznt na minus 25 stopin in jih proba lomt in so pač nekatere med njimi počile in potem to spet zavrnili, so rekli, zdaj pa spet prosim novo in dokler tega ne bojo naredili, ne bomo plačali. Nekih 50 so jih dobavali tako, kaj morajo biti, tako da poslovanje, oziroma obratovanje sedežnice ni v nobenem primeru ogroženo z nobenimi pregledi, to deluje. Oni pa pač denarje ne bojo dobili, dokoli ne bojo pripravili vse to, kaj mora biti. Ne. Se njim skoraj zdaj bolj modika nam. Ne. Mi konc koncev, če ne bojo tega v doglednem času zdaj, imamo vse možnosti, da to vse skupaj prekinemo in gremo zoper tožbo, zoper njih. Ne. Ampak to pa ni naš namen. Ne. Namen je, da dobimo vse skupaj. Tako da, vabljeni pa seveda se oglasite, pa res osebno pokažemo, kako pa kaj to zgleda, ne vem, dokumenti, pa res ni naš namen, da bi kakor skrivali, pa kakorkoli prikrivali česarkoli. Tako da, je to, no, upam, da je. Hvala lepa, zaključujem razpravo. Glasovali bomo o predlaganem sklepu. Občinski svet občine Kamnik se seznani z letnim poročilom družbe Velika planina d.o.o. za leto 2017. Glasujemo. Glasovanje poteka.
Glasovalo je 25 svetnikov za 25. Ugotavljam, da je sklep sprejet, točka pa zaključena.